Hola, ciao. Eccola, pred dnevi smo se z mojo sestro odpravili na Dunaj preko, smo še z agencijo Nomago, hashtag not sponsored. Tam se je odvijala zadnja razstava Harry Potter Exhibition, pač zadnja v tem sklopu, ki so imeli tam, 18. marec na nedeljo. Sem posnela tako en vlog, nekaj posnetkov združila, tako da si boste lahko v nadaljevanju pogledali, da si približno predstavljate oziroma vidite, kako je izgledalo, čeprav posnetki delajo ful krivico, ker ko si ti tam in v živo to doživiš, je nekaj čist drugega. Kaj sem hotela še povedati? Nisem govorila na posnetkih, ker je bila res ful kužva in se nisem čutila na tako. Pa smo imeli še nekaj prostega časa, smo šli malo po mestu, tako da v bistvu sem mešanico vsega malo posnela, tako da jaz upam, da vam bo všeč in gremo kar na video. Aj. Evo, tukaj se pa že peljemo v Dunaj. Tu nam je naša vodička razlagala malo o teh stavbah, katere so malo v samem mestu, o Donavi, na splošno o Avstrijcih, tako da moram res pohvaliti, da je bilo tako zelo lepo vodeno in mi je bilo res dosti novih stvari. Tu smo pa že prispeli na samo prizorišče dogajanja, tu smo hodili proti tej stavbi ravno, okoli je dosti različnih stojnic za tem butterbeerom, ki je tudi v filmu, s kebabom, s sladicami, v glavnem tako ful lušten plac, vidiš res ogromno ljudi, ogromno različnih kultur, različnih stilov in to mi je nekaj najlepšega tako v velikih mestih, da res vidiš to raznolikost ljudi. Evo nas, tu se pa že približujemo. Zapestnica, s katero si se registriral v vsaki dvorani, v katero si prišel in si se slikal prej. Tako da je bilo res tako lepo urejeno in je bilo res tako interaktivno. Tako da v tej prvi dvorani smo videli pač delčke tega filma, ta zemljevid, katerega imajo v samem filmu, po katerem hodiš. In ko si se registriral, si v bistvu zasledil tudi potem na steni svoje ime. Alohomora, smo odprli vrata v novo dvorano in tu smo našli svoje ime, govor, evo mene, Jessie. V tem hodniku mi je bilo tako res všeč narejeno, ker so se nekatere slike premikale, kot vidite, ta malo premika oči, odprla usta, pač nekatere so bile normalne, nekatere so odpirale oči in tako da je naredilo to res prav tako zanimivo, prav kot da si v filmu, moram reči. Evo, poglejte tega. Hello. Hi.
Ena izmed glavnih likov, kaj ne? Na nekaterih delih so bile takšne špranice, v katero si pogledal noter in si videl delčke filma, ki so se odvijali. Tako da, tu so pa spet. V samem tem muzeju je bilo ogromno teh oblačil, ki so jih nosili igralci v samem filmu. Tako res lepo razstavljeno. Za vsako to hišo tudi posebej. Se bo videlo v nadaljevanju. Potem meč, kot ga zdaj trenutno vidite. Potem bomo prišli tudi do njihovih palic. V glavnem, res je bilo ogromno za videti. Evo, za vse oboževalke, Cedric Diggory. Evala. Tega tudi vsi poznate. Draco Malfoy, zraven je Bellatrix, v glavnem res ta njihova oblačila, ki so jih nosili v filmu. Tako je ful dobro videti v živo in tudi kvaliteta je ful dobro, se vidi materiala. In zdaj smo že tukaj v tej njihovi slavnostni jedinici. Evo pa smo že prispeli v predel, kjer so njihove palice. Tukaj zraven vam bo lepo pisal ta je od Severusa Snape-a. Potem bom pokazala tudi tako ob strani, kjer so te velike, prav iz lesa narejene te čarobne palice. V glavnem, evo jo, ta je že ena izmed teh. V glavnem res čudovito narejeno. Tako si se potem registriral za svojo zapestnico. No, tukaj sem v bistvu nehote drugi hiši pridobila točke in potem sem se pač registrirala še sama. Tako da to si je bom naredil simbol in si pridobil točke za hišo, katero si izbral na začetku. Jaz sem valjda bila ta Gryffindor. Tu so čarobni napoji. Tukaj sem sama zmešala enega. Se itak spet registriraš, zmešaš ta napoj, katerega si izbereš, poklikaš prave sestavine in seveda spet pridobiš točke za hišo, katero si izbral, tako da na koncu dejansko se zbere ful točk.
Evo umaro. Tukaj smo pa prišli do vedeževalke. Kot vidite, ta bog. In zdaj smo pa že tukaj v sobi. Se že čujete dobro, kaj se tukaj dogaja, ne? Evo, da vam še pobližje pokažem. In dobrodošli v Hagridovem prebivališču, njegovi lepi kočici. Evo, tukaj sem se spet registrirala in ustvarjala, kot vidite, ki si dal ta simbol. In to je v bistvu mačka, katero sem si jaz izbrala zase. 10 points to Gryffindor. In zdaj je čas za Squidditch. Moram povedati, da je kar težko snemati in igrati krati, tako da prvega sem zgrešila, drugega pa poglejte, z sosedom zadelava isto. Svaka nam čast. Tukaj se bo pa na steni pokazal en napis, ki ste ga videli tudi v filmu. Pozorno gledajte. Thank you.
To, te detalje so mi furo všeč, kako se lepo držita za roke. Te luštne vitrine so mi bile ful všeč. In tukaj pri izhodu je potem kazalo, koliko točk smo nabrali za hišo, ki smo se izbrali. In počasi odpeketali v trgovino. Evo, par slikic za na konec. In tu že kažem v bistvu mesto Dunaj, kjer smo potem šetali naprej. Opazovali te res čudovite stavbe. Moram povedati, da Dunaj je res eno veliko čudovito mesto, ki ima ogromno zgodovine za sabo in za katerega si moraš po mojo vzeti res kar en teden, da lahko raziščeš vse. V glavnem res je marsikaj zavideti. Sploh te konji, zdaj boste videli na posnetku, ta Royal, njihov avto, ki se približuje in tako ful zanimivo, moram reči. Edino teh konjev srečaš ogromno in za njih me res kar srce boli, moram priznati. Vsi so lepi, ampak bogi so, no. Tu smo potem že malo raziskovali po svoje. Seveda smo si ogledali to njihovo znamenito cerkev. Zelo lepa. Šli smo v Manarja, v shopping, Starbucks in potem seveda vse te njihove male trgovince, vitrine, čokoladnica, v glavnem ogromno vsega. Res imate marsikaj za videti in kupiti. So pa cene kar tako višje, seveda, kot pri nas.
Tu smo že šli proti domu. Če se ne motim, je to ta novi parlament. Upam, da ne govorim narobe. Tako da je bilo pa zelo lepo to posneti z avtobusa, ker se res lepo vidi. Všeč mi je ta tramvaj. Res je dosti teh prevoznih sredstev na Dunaju, tako da niti ne rabi svojega avta. In počasi odhajamo domov. Z vami pa delim še nekaj slikic na koncu.